Večeri lepo pozdravljeni v domu svetega Jožefa. Nocoj je v sklopu duhovnih nagovorov že peti zapovrstjo z nami pater Branko Cesnik, ki nam bo spregovoril o odpuščanju in spravi. Pa vam pater Branko, kaj predajam besedo. Ja, tako. Nocoj bomo zaključili to serijo predavanj, ki se vežejo na dokument Pridite in poglejte. Dokument, ki ga je Škofovska konferenca izdala leta 2012. In ki zdaj nekako še vedno v naši cerkvi je, bi rekel, vroči dokument, saj na njem župnije delajo po celi Sloveniji praktično, ne vse povsod enako, ampak dela se in pridno gre naprej. Ja, in ta dokument ima torej pet tistih velikih strategij, nekako pastoralnih strategij cerkve za naslednje desetletje, ali pa tudi še naprej nekje, ker če govorimo o novi evangelizaciji, to ni nekaj kratkoročnega. Ne? To so stvari za desetletje, če ne za stoletje. Ne? Neki nova evangelizacija, neki novi val evangelizacije. No in peta strategija ima ta lepi naslov odpuščanje in sprava. Dve lepi besedi, tehni besedi, dve svetopisemski besedi obenem. Ki pa zanimivo, ne, da jih v tem izzivu ne jemljamo toliko, lahko bi rekli, ja, to je o zakramentu spovedi, pa ni o zakramentu spovedi v pipu. To je neke vrste, kar boste zdaj videli, ali kar vam bom zdaj predstavil in kar to pip predstavlja, je neke vrste politična teologija. V žlahtnem pomenu te besede politična teologija, se pravi, kako z pastoralno dejavnostjo, kako z tem, ko si kot cerkev, vplivaš, pomagaš eni politični skupnosti, da reši neke svoje globoke zagate. Ne. V Sloveniji mislim, da je premalo politične teologije, ne da je preveč. Politikanstvo je preveč, to je sigurno preveč, ne. Ali pa takih ali drugačnega vmešavanja. Žlahne politične teologije, se pravi, globokega razmisleka o javnih zadevah, o skupnih zadevah, seveda razmisleka iz teološkega zornega kota, pa je premalo. Veliko je tistega površnega, polemičnega, ne, ampak to še ni tista pristna politična teologija. Tako da bomo nocoj dejansko imeli neke vrste politično teologijo skozi odpuščanje in spravo, ali tako, kakor je zastavil Pip. Pip, ki ima torej to za glavni cilj, osebna vera, osebno srečanje s Kristusom, jasno, ne, to je tisti temelj, če sploh govorimo lahko o novi evangelizaciji, se nova evangelizacija ni drugega kot Kristusa spet odkriti. Ne. Prva evangelizacija je takrat, ko ga prvič odkriješ. Nova evangelizacija pa je, ko ga odkriješ drugič, ko je tvoja dežela že posejana s kapelcami, s križi, ko trikrat na dan zvoni in ni Slovenije ni kotička, kjer se ne sliši zvon, se pravi, krščanstvo je prisotno v zvoku in krajini in kakorkoli, ne pa v srcu. In ta nova evangelizacija ima to prednost, da je krščanstvo prisotno, je tu, ima zgodovino, ima tradicijo in to mejo, ker ne prodre v srce. To je neka čisto nova situacija, v kateri smo se znašli in ni primerljiva z nobeno drugo cerkveno krizo v zgodovini cerkve. Torej, osebno srečanje s Kristusom, ta glavni izziv, če tako rečem, čeprav beseda izziv, morate vedeti, ko smo delali pip, beseda izziv, tu smo se s to besedo smo se ukvarjali nekak dolgo, če je prava beseda ali ni. Ker nekomu se je zdela preveč človeška v smislu, kot da je to moj izziv. Ne? Moj izziv je, da grem na grmado v 15 minutah, imajo taki mladi izzive, ne? 15 minutah na grmado. On se smije, ker pride v sedmi gor, no, ampak ne? To je izziv. Je to prava beseda za pastoralo, ne? Naš izziv? A mi delamo, ne? To je vprašanje. Ampak nekje ta, je pa tudi toliko domače, da na koncu je ta beseda ostala. In
ta peti izziv, torej namesto ideoloških nesoglasij bomo sprejeli resnico o storjenih krivicah, vzpostavljali pravico, predvsem pa odločno stopili na pot odpuščanja in sprave. Kot vsi izzivi, tudi ta izziv je zasnovan dialektično, se pravi namesto česa, kaj, ne? Kaj česa bo manj in česa bo več, torej namesto ideoloških nesoglasij, več resnice, več pravice, predvsem pa odpuščanja in sprava. Tudi pri papežu Frančišku najdemo, smo na liniji s papežem Frančiškom, čeprav smo pred njim to že napisali v Sloveniji, ne? On v Veselje Evangelija pravi, se sekira v tem poglavju, koliko je vojn znotraj Božjega ljudstva in v različnih skupnosti pravi in jih našteva razne vojne. Ne? In tudi to slovensko dramo, ki jo bomo nocoj tako teološko, bi rekel, obdelali, ali pa teološko-pastoralno, tudi lahko razumemo vojno v Božjem ljudstvu ali razdor v krščanskem občestvu. Če samo tako rečem, recimo pripadnikov komunistične partije je leta 1941 bilo nekaj 100. Tako malo ljudi ne more narediti, da se celi narod razbije na dva dela. Razen seveda za dobro konspirativno tehniko, ki so jo tudi uporabili, ampak še tudi to vsega ne razloži. Neko seme razdora je že moralo biti v narodu prej in to seme je bilo v katoliškem občestvu. Torej, položeno v katoliško občestvu. Leta 36 je večina Slovencev, 96%, po popisu leta 36 je bila torej, katoličanov. Molitev za človeka, na katerega smo jezni, je lep korak ljubezni in dejanje evangelizacije. Ne? In tu vidite, v enem stavku je povezana beseda biti jezen in evangelizirati. Ne? Kako, torej, že imamo tudi tu eno rešitev tudi našega narodnega spora. Ne? Molitev na tistega, na katerega si jezen, je evangelizirati, je dejanje evangelizacije, je zmaga Boga v konkretni situaciji. Ne? Tako imamo nekaj spodbud od papeža Frančiška. In kar začnimo, nocoj bom tako, da bom cele tekste prikazal, celotni tekst, ker je besedilo dokaj tak tehno in gosto. Ne bomo se seveda zaustavljali pri vsaki besedi, ampak tako. Številka 93 pravi, Slovenci smo razdeljen narod in krivice povzročene v polpretekli zgodovini še bolijo. Še več, če tudi so dogodki druge svetovne vojne časovno vedno bolj oddaljeni, se delitve, ki pogosto pridejo v sovražna čustva, prenašajo na nove rodove. To je empirično dokazljivo. Dejansko ekstremne skupine na levi ali desni imajo svoje podmladke. Ne? Imajo svoje podmladke. In tisto, kar so rekli, ja, saj bodo borci pa domobranci umrli, potem pa bo to vse zginilo, to je larifari. Ker take stvari ne izginejo kar tak. Ne. To gre za duhovne rane, globoke, ki se iz roda v rod prenesejo. Tako kot rane v družinskem deblu. Ne. Ti si lahko še zdaj nosiš posledice, ker ste dedek pa babica ali pa tam sosedje pred drugo svetovno vojno imeli. Pa si ti nekako posrkal ta konflikt, to rano in greš naprej. Ne. To je zelo površno poznavanje človeka tisto in tudi malo demagoško reči, ja, vse ti naj pomrejo, potem pa bo mladi pa je neobremenjeni. Mladi so še lahko postanejo še hujši. Ta srednja generacija je lahko manj obremenjena kot ta, ki bo zdaj prišla. Nas lahko čaka ena faza novega fašizma, rdečega ali črnega. Ne, ne smemo biti naivni pri teh zadevah. Cerkev na Slovenskem se čuti posebej nagovorjena in dolžna, da prispeva svoj delež k notranjemu miru posameznikov, narodne spravi ter k splošni kulturi sprave in odpuščanja. Ta prva številka nam pove, da narodna razdeljenost je dejstvo, da to dejstvo razdeljenosti se nadaljuje tudi z novimi generacijami in da to po evangeliju ni prav, to ni nekaj evangelskega, to ne tvori
bi rekel, krščanske kulture med nami in ugotavljamo, da to je nenehni vir napetosti in nesrečnih, sovražnih, grenkih čustev. Mislim, da Churchill je rekel, razlika med srečnim pa nesrečnim narodom, se to poznate, srečen narod je tisti, ki se strinja glede preteklosti in se prepira glede prihodnosti. Ne? To so Angleži. Oni so naredili tudi veliko zločinov, takih dragih stvari, podvigov veličasnih. Ampak to so oni, to je njihovo in drugo, kar je bilo, je bilo. Ne? Naša zgodovina, gremo naprej. Prepiramo se pa glede prihodnosti. Počrčilo, nesrečen narod pa je tisti, ki se strinja glede prihodnosti, recimo Slovenija bo tipično, hočemo v NATO, hočemo v Evropo, hočemo biti druga Švica. Ne, ne strinja se pa glede preteklosti. Nestrinjanje glede preteklosti, ko te preteklost vedno znova lovi, je formula za nesrečo. In to je en taki politik pogruntov. Se pravi, ne teolog, ne? En taki brihni politik, kot je bil Churchill. Cerkva ima tu znotraj posebno vlogo. Sama sebe pravi, da naj stopi iz te zanke in prevzame pobudo za spremembo. To je čutiti v številki 93. Da pravi, kak se to ni mogoče? Ne? Ker je cerkev nekako vpletena. In če tudi ni vpletena, jo hočejo vplesti. Ona je stranka v sporu. In težko zdaj cerkev, če si stranka v sporu, če ti torej rečejo desničarska, izdajalska, kolaborantska cerkev in tak naprej, če si torej vedno tarča nekih obtoževanj, upravičenih ali ne, ne, je težko potem zdaj reči, jaz bom pa zdaj vodila k drugačni viziji, k spremembi. To ima cerkev, slovenska cerkev ima tu sigurno eno zanko okrog vratu. Vsakeč, ko poskušaš, to tako tiste, ko ste gledali, kako so rabšici lovili fazane, so tiste zanke nastavljene, jaz sem to videl v Lancu v vasi, in kak je fazan potem hotel pobegniti, se ima zanka zategnila, seveda. In tako je tudi cerkev, ko poskuša nekaj drugač, se ji zategne zanka in je vedno znova v tej zanki, v tej začaranem krogu kulturnega boja. Ampak cerkev se zaveda, da ni tu iz političnih razlogov in da je njene poslanstvo večje. In se tudi zaveda, da je edina, ki v tem prostoru verjame in oznanja odpuščanje. Da torej ima nekaj več, kot imajo drugi akterji. Odpuščanja v marksizmu ni. Odpuščanja v marksizmu ni. Zlasti pa ne v stalinizmu. Odpuščanja tudi ni v tem liberalnem potrošniški ideologiji, ki se je nam zgodila pred 25 leti in zavladala. Ne? Ampak druge poti kot odpuščanje tu ven za izhod iz te krize ali pa z tega stanja slovenskega, z tega krča, ni in drugega akterja, kot je cerkev, ki verjame v odpuščanje, tudi ni. In tudi torej se cerkev postavlja zelo visoko, torej zelo visoko se postavlja cilj. Ne. Jaz, cerkev, ali pa mi, kristijani, imamo zdaj žogico pri sebi. To razglašamo v pipu. To je tudi dokaj samozavestno. Ampak zato, ker smo Kristusov, ne zato, ker smo boljši od drugih. In ker Kristus odpušča. Ne. Drugo pa, kar je, torej, cerkev nekako tu reče, da bo vstopila v to logiko odpuščanja in sprave,
da bo to storila v nekem političnem prostoru in torej bo to politična kategorija in tu se lahko cerkev tudi nasloni na določene izkušnje, ki že tečejo v svetu. Jaz sem napisal Južna Amerika in Afrika, kjer ta pedagogika odpuščanja in sprava je tudi bolj v nekaterih deželah tudi tako bi rekel v politični teoriji razdelana. Tu sem profesor Scherer, to je en čikaški profesor, moram povedati, tu bom razkril eno skrivnost, mi, ko smo delali tale PIP, osnovne ideje, ki še bomo zdaj slišali, so od profesora Scherrerja. To je en teolog v Chicagu, ki je te stvari zelo globoko študiral in imamo v slovenščino prevedeno neko stvar, objavljeno pa mislim, da nič ni. Ne? Tista ena stvar je prevedena, samo nečem spodaj je bila objavljena in tisto nas je potem navdihovalo, da smo potem napisali to besedilo PIP, kot smo ga. Glejte, recimo, takšno stanje, kot je v Sloveniji, je v Ruandi, Hutu in Tutsi. Dva katoliška naroda, ki sta se pobijala med sabo. Vse veste, kak je bilo, ne? Ampak ta dva naroda morate se skup živeti. In oba sta katoliška. Takšno stanje imamo v Južni Ameriki. V deželah, kjer gverila se razformira in potem država gre z gverilo v sporazum, vi opustite orožje, mi pa vam damo amnestijo. Se pravi, ne bomo vas preganjali, razen seveda zločincev proti človeštvu. Ne bomo vas preganjali, ampak potem vi se pa morate včlaniti v družbo. In recimo, če date na internet v angleščini pedagogika odpuščanja in sprave, dajte ta pojem v angleščini, se pravi forgiveness and reconciliation, ne, vam bodo ven nametale stvari iz Južne Amerike. O teh gverilah, ki so se včlanile v družbo. Recimo mesto Medellin je bilo še 20 let nazaj eno najbolj nasilnih mest na svetu. Narkomafija, to je v Kolumbiji, se veste, streljanje po ulicah, boj med klani. Tak. Danes je mesto Medellin varno, kot je varno mesto Washington. Ker je po leta 2000 prišel na oblast en župan, ki ni bil profesionalni politik, mislim, da je bil matematik po poklicu, je imel eno dobro ekipo svetovalcev, in so Medellin načrtno delali na, tudi na področju odpuščanja in sprave in socialnih programih za bandite, gverilo in vse to. Ampak ti socialni programi, zvaj, da jih damo sposobiš za delo in to ono, niso bili možni brez enega procesa odpuščanja in sprave, političnega procesa. Ne, tako da vam govorim, o enih krščanskih kategorijah odpuščanja in sprave, ki se v svetu, v kriznih situacijah uveljavljajo tudi kot laiške politične kategorije, da sploh lahko skup živijo in potegnejo deželo naprej. Medellin, to je en v reviji Global, lani ali predlani je še en dolgi članek, napisal pa ga Francis Fukuyama, tale, ki je napisal tole tezo o koncu zgodovine, ta znani japonski filozof, zanimivo, da on šel v Medellin, pa je študiral ta primer Medellina, kako je iz enega najbolj nasilnih mest nastalo eno normalno mesto. Ne? In tam notri imate tudi ta torej, odpuščanje in spravo. Torej, odpuščanje in sprava je globoka duhovna in krščanska teorija in odlična politična kategorija. In to njeno odličnost in moč v politiki v Sloveniji še moramo odkriti. Naslednjo, torej 94, za kristjane je sprava najprej dejavnost, v kateri se po odrešilnem delu Jezusa Kristusa zbližata Bog in svet. Sprava je Božje delo, ki se začenja in dopolnjuje spravo z nami. Sprava ni nekaj, kar naredimo ali dosežemo mi, ampak nekaj, pri čemer smo soudeleženi, s čimer smo obdarovani in pri čemer delujemo kot Božje poslanci. Proces sprave ni samo
psihični proces, v katerem ti moraš predelati neko krivico, ki ti je bila storjena včer. Ja. Ni samo psihični proces, v katerem ti moraš obdelati neko krivico, ki ti je bila storjena, ampak je teološki proces v polnem pomenu te besede. Takrat se zbližuješ z Bogom oziroma sprava ali pa odpuščanje hudih krivic ni v človeški moči. Torej, ko se zgodi odpuščanje ali sprava, je na delu Bog. Ne? Tole povemo v 94. številki. Z odpuščanjem in spravo stopamo v Božje okolje. In ko se trudimo za odpuščanje in spravo, tudi čisto na tej politični, državni, ali pa bi rekel narodovi ravni, je najboljša beseda mogoče narodova ravna, raven, ne, je to delo evangelizacije. Evangelij zmaguje, Božji duh preplavlja srce ljudi, če tudi ga ne imenujemo. In, torej, kako bi rekel, vsak narod ima neko svoj problem, neko svojo travmo, zdaj recimo vsi se soočamo z ukrajinskim narodom, z njegovo identiteto, z njegovo travmo, z njegovimi dušami, ne, je med vzhodom in zahodom. In vsak narod ima neko svojo pot, da kot narod preko svojih travm tudi pride do Boga. In lahko ga rečemo, da obstaja ena via slovenika, slovenska pot v novi evangelizaciji, se pravi slovenska pot, da odkrijemo obličje Boga nad nami. Se mu pustimo, da nas vzame v svoje naročje. In ta slovenska pot, čisto naša, ki je ni ne v Avstriji, ne v Italiji, je pot odpuščanja in sprave. Prav v smislu narodove sprave, sprave sobivanja dveh duš. Ne, te leve in desne, liberalne in krščanske. V igri je Bog in Božje kraljestvo. Ne? To je najgloblje v igri. In dva spravljena človeka sta, ne vem, naredila neki res v nebo in nam odprla pot v nebesa. Sta predrla nebo. Oziroma se je nebo predrlo in jo spravilo med njima. Številka 95, malo dolga. Po krščanskem razumevanju sprave se proces začne z žrtvijo, ne s krivcem. In to velja tudi v primerih, ko je žrtev trpljenje ali krivico utrpela strani katoličanov. Spravo prevečkrat želimo doseči s pritiskom na krivca, da bi le ta prvi spoznal svojo krivdo in se pokesal. Kristijani verjamemo, da se Bog obrača najprej k žrtvi, k njeni ranjeni in ponižani človečnosti. Najprej se svojo milostjo ozdravlja njo in preko nje seže tudi do krivca. Vzor za prvenstvo žrtve prihaja z križa, na katerem je bil pribit Kristus, njegova žrtev pa ozdravlja celoten svet. Torej, prvenstvo žrtve. Tu, ne, je vedno en trik, ko nekako zapademo, da se začnemo bolj kot z žrtvijo ukvarjati z krivcem, ne, z zločincem, z tistim, ki je žalil z tem. Jaz se spomnim, to lahko povem, ne, ni taka skrivnost. V mojem bogoslovju, tam pred mojo novo mašo, kakšnih par mesecev prej, tam 94. je bilo, ne, je naš predstojnik bogoslovja pelo avto in spredaj je sedel en fant iz Sicilije, zadaj na zadnjem sedežu pa en fant iz Nigerije. In to že tak dva svetova, dva planeta sta tam notri bila in
ta fant iz Nigerije seveda imel, bogoslovca, moja sobrata, ne, ta je imel vedno kakšne pripombe na onega Sicilijanca, Sicilijanec je bil tak roka na hrbet, pa počasi, vse, enkrat smo skup z njim štrihala, štrihala smo tak visoki, visoki hodnik, ne, in jaz sem štrihal od tot, pa celi obok, pa na drugo stran dol, tak. On pa tu tak, en pas, ne, potem pa on je bil tak, tak je bil. Jaz pa vse gori, me kar teklo dol, pa sem rekel, dragi moj, daj malo več ti, tu takle gor, ne, sem vsaj, ne. Tu pa je rekel, če jaz je tako naredim, me začne roka bolet, veš. Pa je pokazal, na kateri točki ga začne roka bolet, ne. Več, Sicilijanec, easy, ne, zakaj se preč mantra, če ni treba, če imaš to enega butla, ko dela več, kot je treba, ne. Eden s tole slovensko kmečko etiko dela. No, ja, in tista dva sta vedno bila v konfliktu. In potem je enkrat v večer, in potem je enkrat v avtu, ko je predstojnik pelo, naš šef bogoslovja, in on je Sicilijanec, ki je bil sicer vedno miren, tak je bil, ko da je bil z gume, vse se je od njega odbijalo, tem je bilo dosti prav, bumf, pa dal focn. Onemu drugemu, ne, ta je huda stvar, če se dva bogoslovca zboksata, ne, pa še taka, oba v teologiji, tam nista več bila niti mala somnišnika, pa teologa, ne. Ja, in kaj je potem bilo v naši skupnosti? Vsi smo se ukvarjali s tem fantom, ki je dal focn. Ne, kak zdaj je do tega prišlo, zdaj je on v krizi, zdaj ga bo mogoče treba izključiti z bogoslovja, to ono in vse se je vrtelo okrog njega, okrog njega, okrog njega. Potem pa ta enkrat prišel k meni, ne, se meni, pa je rekel, tale Afričan, ne, iz Nigerije, je rekel, ko pa te jaz tu sem, ne. Z njim se nišče ni ukvarjal. Seveda, on je imel jezik, pa to si se mogoče mislil, dobro si, še dobro, te on, dražbi, da jaz ne, si je kdo mogoče mislil, ampak prekršili smo eno pravilo v teh primerih, ne? Pravilo prvenstva žrtve. In to pravilo lahko kršimo, recimo, to očitajo cerkvi, da je kršila v primeru pedofilskih duhovnikov. Ne? Namesto, da bi se ukvarjali z žrtvijo, kaj se ti je zgodilo, kako tebe zaščititi, kako pri tebi sanirati to hudo stanje, se je ukvarjalo z duhovnikom. V prvi fazi, kako njega skriti, potem pa v drugi fazi z nekim upravičevanjem, pa saj ni toliko tega, kot pravijo in tak naprej. Nekako v centru afere je ostal storilec. Ampak v centru mora biti žrtev. Ne? In ko so, to imate v enem dokumentarcu, ko je celo papež Benedikt, je rekel hude besede o duhovnikih, so mu rekli, kako komentirate, zdaj ne vem, katero afero že, Marcial Maciel, ali od tistega, ki je tam one gluhoneme otroke zlorabljal v Severni Ameriki. Eno izmed teh afer je papež bil tako žalosten in je rekel, ne morem razumeti, kako so tako zavrgli dar duhovništva. Ampak potem pa so novinari komentirali, spet ni govor o žrtvah. Spet je, ne? In podobno tudi zdaj, ne? Mi imamo to našo dramo, z hudo jamo, z kočevskim rogom, in zdaj bomo pač, smo, lovimo storilce. Se ukvarjamo z njimi, z njihovimi dediščini, z njihovo ideologijo, z njihovim sistemom, z vsem tem, kako so se ti storilci skrivali, kako vse do danes se skriva in zdaj imamo recimo to o Udbi, ne. Ja, vredo, to je tudi vredo, ne. Ampak tisti, ki je takrat bil alter Kristus, ko se je metala v hudo jamo, tisti ga ne smemo spregledati, to pa je mučenec, to pa je žrtv. Ne? In to je en preokret, ki ga poskušajmo narediti pri sebi. Sočutje do žrtve na prvo mesto, učenje od žrtve, češčenje žrtve, kolikor lahko za mnoge rečemo mučenci, češčenje, zlasti, če cerkev nam dovoli kakšnega na oltar, seveda, ne. Imamo drinske mučenke, imamo grozdeta in še jih bomo dobili verjetno, ne.
in hvaležnost, da imamo mučence. Čeprav je to malo absurdno, ne tako človeško gledano. Hvaležnost za mučence, ampak ja, so dar cerkvi. Torej, preveč je teh iluzornih pričakovanj od hudodelcev. Mi že ves čas pričakujemo, da se bo sprava zgodila, ko bo, ne vem, eden od tistih iz Knojev, pa še živijo na celskem območju, Knojevci, ki so bili pri Hudi jami. Vse jih je eden tudi dal celi spisek, ne? Približno, kateri so to bili imeni priimki. Ne vemo točno, če so bili oni tam, ampak tiste enote so bile, recimo. Ne? Da bo po kolenih šel lepo, ne? V cerkvi se zjokal in rekel, oprostite. To bi mi bili zelo veseli, ampak tega ne bo. Jaz vem samo za en primer in ga je potrdil tudi naš kancler škofijski Jože ne, Kužnik je. Torej, za en primer, ko je, mislim, da leta 90, en šef partije v nedeljo, tako rekoč, vdr v cerkev, nenapovedano šel, se priplazil, ko je bil mikrofon fraj do mikrofona in se opravičil. To se je zgodilo. In tu blizu Celja, ne? In se opravičil, da mu je žal, kaj vse je naredil kristjanom, svojim sovaščanom in vse to. Ja? Tako lepo dejanje. In tisto dejanje je imelo tudi neki vpliv, da imamo danes na Rogli cerkev. Ne? Torej, ampak to so zelo redki. In taka pričakovanja od hudodelcev, ali pa, se ti v tej primeru ne so hudodelce, ampak nekoga, ki je pač bil del sistema, ne? Ampak tudi predolgo jih čakali, pa jih ni bilo in jih tudi ne bo. In tudi tisto, veste, da bodo se pa na smrtni pojsli. Vendar je spreobrnili, ker bo jih tako mantralo. Nekateri so tako potlačili to, tako zabetonirali, da niti smrtna posel tega več ne prikliče ven. Ne? Torej, izstop iz zanke jeze, zamere, užaljenosti. Ker če imaš hudodelce pred očmi, logično si jezen, užaljen in zameriš in ponižan v tvojem čutu za pravičnost. Še to. On, en hudodelec, ki se je pobijal, posiljeval, tudi posiljevali so, vse vemo. Ne? Potem se pa vse življenje šetal, še privilegije je imel. Ne? In to žali tvoj čut za pravičnost. Si kristjan ali nisi, je to žali tvoj čut za pravičnost, en hudodelec tako živi. Ne? In obsede tvoje misli lahko njegov primer in si ves čas jezen in tak naprej. In zaideš v to zanko, ki je zanka kulturnega boja na koncu tudi, ne? Ker se potem plasira to na višjem nivoju kot kulturni boj, kot gorivo za ta nenehni spopad, recimo v Sloveniji, med levimi, desnimi in tako. Zdaj, hvala Bogu, korupcija ima eno dobro stvar. Ne? Dobra stvar slovenske korupcije je, da so v mnogih poslih levi in desni skup prišli. Ne? Zdaj, to je dobra stvar. Je ima vse drugo slabo. Torej, gremo korak naprej. Številka 96, spoznati resnico o obremenjujoči preteklosti. Prv vrsti pomeni spoznati resnico o žrtvah, to smo rekli. Njihovem trpljenju smrti in tudi njihovem očeništvu. Prizadevali si bomo, da bodo žrtve medvojnih in povojnih pobojev dostojno pokopane in da se bo primerno počastil spomin nanje glede ostalih žrtev, ki so desetletja dolgo živele v ponižanju in strahu, da jim bo po pravni in politični poti, kakor je mogoče, zadoščeno. Še zlasti, da bodo spregovorile in da bodo slišane. Izogibali se bomo pa s tem ideoloških prepirov in političnih strasti. Spomnimo na to, da prvi kristjani niso preklinjeni Nerona, ampak so častili svoje mučence. Ne, to smo zdaj malo rekli, ne preklinjamo Nerona, ampak častimo svoje mučence. Torej, pozornost na zgodbo žrtve. Ne, in tu res je cerkev veliko storila in tudi katoliški mediji, da so zgodbe žrtev prišle ven, so napisane in so.
Zdaj pogovarjam s tem novinarjem Ivanom, Ivan Žajdela. Žajdela. Ivo Žajdela, ja. On res odpira to, jaz ga občudujem, da tudi ohranja psihično stabilnost, ko se ukvarja s takimi težkimi temami. Jaz zvečer ne morem brati recimo kakih takih težkih stvari, ne, o pobojih pa to, ker potem po noči slabo spiš. On pa se profesionalno s tem ukvarja, če tudi ga potem lahko politično mrcvarijo eni in drugi, ne, ampak jaz mu tudi osebno rekel, ne, da ga občudujem, ker so žrtve vendarle spregovorile. Mnogi, ko ne bi vedeli, da so bili žrtve, zdaj vemo. Bili so žrtve in preko časopisa, pa dobro, tudi če je časopis politično profiliran, natiskano je bilo, na svetlem je bilo in tam bo ostalo. Več se ne more zamolčati. Ne? Torej, da zgodbo žrtev pove in tu je tudi recimo v slovenskem prostoru, koliko je tu zamolčanega, neizpovedanega, recimo vse te zgodbe, recimo te zgodbe naših mobilizirancev. Ko po vojni niso smeli povedati, nam so govorili, ne, detki tako bolj doma, tako, neke zanimive zgodbe z fronte, ker njihova zgodba ni smela biti objavljena, ker to ni bila zgodba človeka, to je bila pač zgodba enega napol izdajalca in to nima pravice do besede. Pa imamo ljudi, ki je zdaj so že umrli, ampak kaj vse, recimo imamo na Frankolovem, smo imeli človeka, ki je eden redkih, ki je v svoje enoti preživel Monte Cassino. Slovenci so bili tudi na Monte Cassino, v tisti veliki slavni bitki, v kateri se toliko piše, govori, ne, in zdaj letos je obletnica, zdaj, ne. Tisti mož, če so vrata tresnila, to njegov sin, ki še živi, pove, če so vrata tako tresnila, po noči je skočil s postelje pa skozi okno ven. Samo prepih je bil dovolj, da se v njem, ker je pač bil pod tistimi napadi zaveznikov na Monte Cassino, ne, in je ti poki in to me vse ostalo notri. Ampak to zgodbo on samo svojemu sinu povedal. In škoda. In škoda, da smo toliko zgodb izgubili. In te zgodbe, torej, da slišimo njihovo besedo. Tudi, da se bojuje, boj za zgodovinsko resnico, da teče in kakršnakoli resnica že je. Ne? Ne bo vsa zgodovinska resnica, ko bo prišla na dan, prijetna za katoliško stran. Že to dejstvo, da recimo te komunistov, ne, ki jih imamo zdaj tako v našem predstavah, pač so krivci za večino stvari, poleg seveda okupatorjev, ni bilo toliko, da bi lahko tako razdvojili narod. Ne? Seme razdora je bilo v katoliškem telesu. Nekako položeno. In to še cerkev mora, še moramo to razumeti. Naslednjo, kar v številki 96 se pove odločilno dejanje pogreba. Po enih antropologih se civilizacija, človeška civilizacija rodila v trenutku, ko smo začutili, da je telo tvojega sobitja, sočloveka nekaj svetega. In da, ko smo začeli to telo pokopavati in označevati prostor. Takrat smo se po nekaterih teorijah antropologov ločili od živali. Pogreb je ustanovno dejanje civilizacije. Če mrlič ni pokopan, mi več nismo civilizacija. Se vračamo v živalskost. Tako pomemben je pogreb. Ne, in tudi pogreba pomeni, ne, da je v primeru hude jame. Zadelati pa en pogreb. Pogreb vendarle pomeni telo dati na svetlo, se od njega posloviti in ga vrniti zemlji. Ne? To bi zdaj bil pogreb. Ta zelo preprosta dinamika. Zdaj v hudi jami seveda to veliki proces, ampak glejte v Bosni, ne, tam v Potočarih, te žrtve srebreniškega pokola, vsakega posebej. Ven identificirajo noter. Zdaj, mi verjetno bi lahko tu sama identifikacija
bi bila preveč zapletena, preveč draga in verjetno tudi neuspešna, ne? Pri vseh teh žrtvah, ampak da se od neke krste ali pa neke vrste krst, da se mi okrog postavimo, da jih imamo pred očmi, poslovimo, to je potem tudi psihološko gledano pogreb. In potem jih damo nazaj v zemljo. Lahko tudi nazaj v rove hude jame. Lahko je to tudi grobnica, ne? Če se tak zmenimo. Ampak sonce mora obsijati krsto. Tako je moje prepričanje. In to, kar smo že rekli, namesto spopada z nasprotno stranjo čehčenjem učencev. Številka 97. Kristijani smo poklicani, da se soočimo z resnico o sebi. Kritični pretres o predvojni, medvojni in povojni vlogi cerkve na Slovenskem nas še čaka. Zavedamo se, da je duh gospodovalnosti in izključevanja že pred vojno ranil marsikaterega Slovenca in Slovenko. To, kar sem že malo povedal, ne? Samo kritični pretres o zgodovinski vlogi cerkve pri narodovi nesreči. Jaz nisem taki zgodovinar, tako dober poznavalec slovenskega katolištva za zadnjih 200 let ali pa 150 let, ne? Ampak to moramo narediti, ker če bodo delali drugi, bomo mi večno krivi. Veste, vse je že narejeno, to vloga katolištva, vse je že narejeno. Negativec. Ne? Začelo se je, te pa grejo do trubarja, začelo se je, ko je ona verska komisija za časa po trubarju leta 1600 približno, ta verska komisija začela krožiti po Sloveniji, začela je v Gorni Radgoni, to je prva stopna točka bila, potem pa šla tako po Štajerskem, ne? Ko je prišla v Maribor, so se vsi Mariborčani mogli postaviti in so rekli, a si katoličan ali si protestant. Če si katoličan, tu ostaneš, če si protestant, imaš toliko potreko časa in moraš v to tudi, ne? Protestantski Britov, ki je bil tu nekaj na Betnavi, bil protestantski Britov, so podrli in so naredili pač čistko. Katoličani ali pa katoliške oblasti tukaj. Protestantske pa v njihovih deželah isto. To je bilo pravilo katerega dežela tistega religije. Ne? In zdaj, potem se je nadaljevalo za strogo katoliško vzgojo, z tistim trdim potridentinskim duhom, in potem, ko se je začelo malo rahljati, je nastopil vihar skrasa, Anton Mahnič, ne, ki je vnesel delitve duhov in on je nekako izvirni greh sodobnih delitev Slovencev. In potem se je nadaljevalo z hudimi spopadi med liberalci in katoličani v začetku prejšnjega stoletja. Ti spopadi so bili neverjetni, že skoraj za mitologijo, ne, slovenstva. In potem se je nadaljevalo seveda za drugo svetovno vojno in s to delitvijo in morijo in katoliška stran je šla na stran okupatorjev, je bila nekako izdajavka, ne, in potem danes pa to svojo tradicijo tega, kak bi rekel, motečega elementa ali pa ovire v napredku slovenskega naroda še izvaja, ne vem, ko se zavzema za proti splavu. Ne. To je ena taka razlaga zgodovine Slovenije za zadnjih 400 let, ki nam je tako, kar stekle medijev, pa stekle kolumn raznih, kar tak, ne plasirano. Ampak dokler mi ne naredimo tudi ene svoje globije analize, ne, težko pariramo. Ne moram samo reči, ni res, ni res. Ampak nekje je tudi naše katolištvo naredilo ene korake, ki jih mora enostavno razumeti, vse jih nekako tudi pokesati. Če Janez Pavel II. Leta 2000 se je pokesal za vse grehe cerkve za nazaj. Pa so enemu to malo zamerili. Češ, da je pa to nasprotniki izkoriščali. In predvsem to, kaj je z duhom izključevanja. Ne, temu duhu izključevanja Pip namenja tam par eno številko pod rane slovenske cerkve. Ne. A je ta duh izključevanja, ki je prišel do izraza v tem poboju, ko so pač komunisti odstranjevali vse drugače misleče ali tiste, ki so bili nevarni za njihovo oblast po drugi svetovni vojni, ali pa jih seveda ustrahovali, da so bili tiho, je to njihov izum ali je to bilo v našem narodovem telesu prej?
Torej, verjetno je to že bilo prej. Oni so ga pripeljali do demonskih razsežnosti. Demonskih, ne? Prej takih demonskih razsežnosti ni bilo, ker ni bilo koncentracijskih taborišč, ker ni bilo Hude jame in vsega tega, kar so komunisti prinesli. Ampak ta duh izključevanja, se pravi, če nisi katoličan, nisi pravi Slovenec. Če imaš liberalne ideje, si izdajalec slovenskega naroda. S tabo se sploh ne moramo meniti. Ne? To je to v nas že prej. Ne? To moramo poznati, prepoznati. Tudi danes se to nekako nadaljuje. 98. Ko govorimo o narodni spravi, ne moremo zaobiti tistih, ki so povzročili največ trpljenja in smrti. No, zdaj pa je, ko smo se že odločili za žrtev, za prvenstvo žrtve, za naše naloge ob žrtvi, ko smo ob ne, še tudi seveda pogledamo na storilca, na hudodelca. Splošne politične obsodbe zločina, ki jih v Sloveniji sicer pogosto slišimo, ne morejo nadomestiti osebne skesanosti zločinca. Slednji je dejanje običajno storil v zaslepljenosti, zato težko spozna osodne posledice le teh za življenje drugih. V podobni nezmožnosti za kesanje in spravo so tudi tisti, ki pri zločinu osebno sicer niso sodelovali, so pa senco zla na mlajše rodove podaljševali z zaroto molka in z ideološkim opravičevanjem. Spravo onemogoča tudi prevelika jeza ali želja po maščevanju strani žrtve oziroma njihovih potomcev in somišljenikov. Torej, rešiti tudi hudodelca, ampak zavedati se seveda, da hudodelec, zlasti če je seveda bil globoko prepričan in prepariran v tej marksistični, komunistični ideologiji, on tu notri koncepta kesanja nima. Ne? Jaz sem izvrševal, kar je bilo potrebno. To je bila potreba časa. Ali pa se bo upravičilo, jaz se po vojni se je pač vedno obračunavalo z izdajalci. Ne? Slovenija je pač malo bolj na trgu. Torej, ta hudodelec ima neke osebne ovire in tudi politične ovire obstajajo za spravo. Kdo se spravo pridobi in kdo zgubi politične točke? Ne? To zdaj vidimo trenutno. Ne? Slovenska desnica veliko stavi na to vprašanje sprave oziroma to vprašanje razdora in loviti hudodelca. Zdaj imamo referendum o, bomo imeli referendum o arhivih, ne? Ki so v tej logiki. In seveda, to so take, te velike napetosti, seveda so potem ovire za en proces. Mi ne bomo razkrili hudodelcev, že zaradi tega ne, da ne bo on dobil preveč točk in zmagal na naslednjih volitvah. Ne? To so take tudi ene računice, ki so lahko v ozadju. Ampak bolj kot to, torej, ta proces, ki ga mora tudi druga stran, ki je nekje, tista, ki je storila zločin in tudi tista, ki je nadaljevala tole logiko zločina z zaroto molka. Preko zarote molka se je zločinec je preživel vse do danes in dobil na rekovajih potomstvo. Ne? Ampak enako je ovira za spravo revanšizem. Želja po maščevanju, to pa je tudi v katoliškem prostoru jo zaznaš. Ali pa celo tak, ne? To je ena skušnjava. Pozor, to obstaja. Če ne sovražiš dovolj komunistov, nisi pravi katoličan. Tudi iz domobranske tragedije se naredi neke vrste kriterij za katoličanstvo. Domobranci, katoliška vojska, naši mučenci. Domobranci so bili ena vojska, ena politična in vojaška opcija. So bili katoličani, ampak ne moramo pa jih identificirati. To je bila cerkev, ki je šla na frontu kot taka. Ne? Torej, in če recimo ta, jo, to so za take stvari, ki potem jaz telefonske klice dobim, ko to se predvaja. Ne? Ampak tako je, ne more ena travma, ena bolečina,
enega dela katolištva držati v šahu celotne cerkve. Ne more. Ne. In slovenska cerkev se ne more identificirati z eno stranjo, če tudi je ta stran politično-vojaško ščitila krščansko kulturo, se cerkev ne more identificirati zgolj z eno stranjo. Ne. Mi moramo biti Kristusova cerkev, tu Pavlov nauk, nisi Pavlov, nisi Apolov, nisi si Kristusov, torej mi nismo ne domobranska, ne partizanska, mi smo Kristusova cerkev in tu moramo res paziti. Ne? Tendenca, da bi pa se cerkev potegnila v to eno zgodbo in nas notri držala v to domobransko zgodbo, direktno povedal, pa obstaja. In če ne razumeš te tendence, ali če popolnoma ne soglaša z njo, kakšen katoličan pa si, vse vemo kakšen, komunajzerski. Ne, taki kot so, tu. Predvsem prlekija. Ne, se imate ta profesor Kovačič, en profesor pred drugo svetovno vojno, Kocbek, Janžekovič, Grmič. Ne, ta linija tehle rdečih krščanskih duhovnikov in mislecev. Ne? In to recimo se razume, če gledaš iz osrednje slovenskega prostora, kot ena linija kolaborantov s komunizmom. Ta imena naprej so napisane v enem članku v tej reviji od Nove slovenske zaveze. No, to so težave in o teh stvarih je treba spregovoriti, ker če bomo tiho, potem bomo pa pometali pred progo to interno crkveno težavo, ne? To je naš interni problem, bo še se kar naprej nadaljevalo. To je to. Upam, da smo razumeli, ne? Sej, to zdaj ne bomo, mislim, domobrance bomo še kar naprej objokovali, pa vse pobite enako, ne? Ne moremo pa se kot cerkev opredeliti za eno stran in reči, to je naš primer, to je naša. Ker so pa, ko to rečejo kakšni borci, ko rečejo, ne, tisto ne rečejo za ston, sicer rečejo malo z namenom, seveda, retorične obrambe samih sebe, ko rečejo, kristjani so bili tudi v partizanih, a logično so bili, ne. Pa še veliko kristjanov, ki so molili v partizanih. Tako da, dva stavka sta napačna. Dva stavka, ki jih ne smemo izrekati. Ker sta napačna, ker nas zapeljeta v napačna čustva, prepričanja in daleč od strani sprave. En stavek je, partizani so morilci, drug stavek je, domobranci so izdajalci. Nobeden ni resničen. Oba težita k posploševanju in k netenju političnih strasti. Pravilni stavki so, partizansko gibanje je imelo znotraj močno komunistično kontrolo in je bilo zlorabljeno za oblast in izvajala so se tudi pod okriljem tega komunistične revolucije hudi zločini, največji pravzaprav v zgodovini slovenskega naroda, kar se tiče brat brata. Ampak, če rečeš partizani, so morilci, 60% ljudi obsodiš po nedolžnem. Enako, domobranci so izdajalci, ni res. Domobranci so bili domoljubi, ki so seveda šli taktično v sprego z okupatorjem. Zdaj pa pozor. Sem domoljub, od okupatorja pa vzamem orožje. To tudi ni kar tak. Ne? Ja, vse smo vedeli, da bo okupator propadel. Mi smo pravzaprav čakali Angleže. Mi smo pravzaprav bili Angleži v nemških uniformah. Ne? Ne? Anglofili v nemških uniformah. Ne? To je ena taka definicija. Da. V srcu smo sicer čakali Angleže. Ne? Sve to je res. Ne? Oni niso. Slovensko domobranstvo, za razliko od ustaštva, ni imelo nacistične ideologije. Ni bilo nacistično ali fašistično, ideološko gledano. Daleč od tega. Ne? Ampak to dejstvo, da so vzeli orožje od okupatorja, pa tudi je.
in da so pod njegovim vojaškim vodstvom sodelovali v vojaških operacijah. To obstaja, ne? Ampak spet pa ne more zreči vsi domobranci izdajalci. Ne? Pač, da se izognemo pri tej zgodbi, k takim stavkom mislim, ki te z lahkoto popeljajo v eno politično strast in v nadaljevanje razdora. Torej, občutek, ti se čeli malo nazaj, za zgodbo človeka. Za zgodbo človeka tu notri. Za dramo. In 99. Večina slovenskih kristijanov žrtev komunizma ne goji želje po maščevanju, temveč kljub žalosti le željo po resnici in dostojnem spominu na pobite. Poznamo primere, ko so si potomci žrtev in morilcev izrekli opravičilo in odpuščanje ter zaživeli v miru. To vrstni primeri na družinski in vaški ravni so vzor in gradniki za spravo na narodni ravni. Ne? Torej, sprave si ne izmišljamo teologi, si ni zdaj izmislila škofovska konferenca kot neko strategijo, ki pač mora pač nekje, ne, neko strategijo treba imeti, ampak sprava prihaja iz potreb človeškega srca. Človek hoče biti spravljen, ker spravljen biti je biti lepo, je biti srečen, je biti miren. Ne. Mi iščemo spravo. Ne. Vedno iščeš ravnotežje. In tudi te zgodbe sprave, ki je že v teku, te zgodbe so že nekje, niso še zapisane ali pa se tudi skrivajo malo. Ampak tole recimo, te stavki so bili napisani pod vplivom duhovnikov dekanije Kočevje. Ko smo pripravljali besedilo o ZAPIP, sem bil povabljen v Novo mesto, pa so rekli, imeli bomo izobraževalno srečanje duhovnikov, ti pa pripravi malo to, kar imate zdaj pri PIP-u, pa bomo, kaj delate pri PIP-u, pa sem rekel, nič kar vseh teh 5 strategij, ki smo jih že malo začrtali, bom dal duhovnikom tam pa v 5 skupinah, naj razpravljajo. Ne? In le so pa skupine po dekanijah, nekako tak je bilo, no v glavnem, in je dekanija Kočevja dobila tole odpuščanje in sprava. Ne? In oni so rekli, da tudi v Kočevju, torej kraj, ki je posebej zaznamovan s tem, ne, ne opažajo sovraštva med ljudmi. Tisti, ki so res dali vse to skozi, niso neki taki ful revanšisti. In da se že nekako ozdravljajo in so že v procesu zorenja za odpuščanje. In potem vemo, za en primer recimo so mi ga povedli, ne, ti si sicer ni bil na Dolenjskem, nekje tu na Gorenjskem, enda, ne, ko so potomci torej hudodelca in potomci žrtve se spravili na način, da so potomci hudodelca v znamenje sprave njim, ker so neki obrtniki, potomcem žrtev za ston nekaj naredili v hiši. Znamenje sprave, se gnar tudi ni važno, ne? Ampak znamenje sprave, glej, jaz vem, kaj so moji naredili tvojim, meni je to hudo, jaz hočem pokazati, da moj rod noče tega nadaljevati. On pa tudi reče, jaz vem, kaj so tvoji naredili mojim, meni je težko, jaz nočem nadaljevati, jaz hočem odpustiti. In sta prišla skupaj in sta naredila en taki božji biznis, ne? da je on mu nekaj zaston, nekaj večji posel v hiši naredil. Ne? Pa to ni zgodba, ki se pač objavi, to je zgodba, ki ostane med njimi. Ne? In potem kakšen duhovnik zve, pa jo na kakšne rekolekcije pove. Ampak to so take zgodbe, ko govori o tem, da, torej, ne, da odpuščanje in sprava kot nuja našega srca že tečeta in da moramo tudi računati na spravo od spodaj, od ljudi, ki hočejo biti spravljeni. Ne, ne samo računati od zgoraj, od vlade, od strank in vseh teh, ampak tudi sprava od ljudi, da počasi od spodaj se torej spreminja ta duhovna klima v našem narodu. Stotka, smo pred izzivom pravičnosti in odpuščanja, brez pravičnosti ni miru in sprave, brez resnice ni pravičnosti.
Odpuščanje ne bi bilo odpuščanje, če bi bilo zgolj odgovor na razkrinkanje zločina, poravnano krivico in kesanje zločinca. Odpuščanje prehiteva tako politično poravnavo krivic kot kesanje zločinca. Krščansko odpuščanje je vodilna sila na poti sprave. Teza, s katero sem začel. Ne? Krščansko odpuščanje je vodilna sila na poti sprave. Nobena od vpletenih strani, političnih zlasti, če gledate, tudi strankarskih, če gledate, nima odpuščanja zapisanega v svoje duhovno in moralno srce. To imamo kristjani, to ima cerkev. Zato smo poklicani biti vodilni in se zavedati te moči. Seveda, dilema je pravica proti odpuščanju, odpuščanje proti pravici. Ja, mi bomo odpustili, oni se nam bojo pa smejali v faco. Ne? To je ena močna ovira. Kak ne jaz odpustim, če vem, da njemu v bistvu bo to on razumel nasprotnik kot mojo šibkost, kot mojo predajo, vdajo, in bo to še dodatno izkoristil. Ne, s kako svojo foro, ne. Ampak tak je, odpuščanje še preden hudodelec poklekne. To je potem odpuščanje. Odpuščanje ni nagrada, ker je on pokleknil. Čeprav po neki logiki, ja, ne bi moral to biti, ampak ne moreš ga čakati nedogled. Ti moraš proces začeti prej. In tu je na preizkušnji težka vera v odpuščanje. Ne, res na preizkušnji. A res ima odpuščanje tako veliko moč? A je res skozi odpuščanje Bog potem kar direktno noter vdira v naše medsebojne odnose, celo v narodovo tole travmo in jo ozdravlja? A ne bo naše odpuščanje povzročilo popolne zmage na oni strani, politično gledano, ne? To so dileme, ki ostanajo, ampak v teh dilemah je skrit dvom v Boga. To je skrit dvom, naš dvom v Boga. Naša slaba vera tudi v večno življenje. Ko da mora zdaj biti na tem svetu že do konca vse poravnano. A ne bo tako, kot si mi želimo. Ne? Tudi v medosebnih sporih, ne. Ne samo na tej narodovi ravni. Torej, en poziv k veri v odpuščanje. Jaz mislim, če katoliška cerkev gre v ta, zavestno v ta proces odpuščanja, vse to je proces kesanja, mislim, kesanja, očiščevanja, molitve, tudi z naše strani seveda, ne? Če uči to ljudi na eni in drugi strani, torej, in se pokaže kot vodilna, ne glede na to, na kateri strani zdaj politično se pozicionira kdo od kristijanov, to ne more ostati brez posledic. To je nastop Božjega kraljestva, to je prihod evangelija med nas in to se bo dotaknilo. To vero, ki sem že jaz malo tak dvomljivec, ko jo izrekam, ne? Jaz imam šibko vero, ampak to vero moramo imeti. Vero moramo imeti. In 101 naš pogled se ob tem ozira na blaženega močenca, grozdeta, blažene drinske močence in druge krščanske pričevalce za vero 20. stoletju, ki so s trpljenjem ali smrtjo spričali zvestobo Kristusu. Zavedamo se, da je njihova žrtev, kakor zajetje milosti, ki se bo na naš narod še razlila. Torej, pogled na močenca in močenca, ki je ga po človeških merilih razumemo kot poraženca, po božjih merilih razumemo kot dar. In naša slovenska cerkev, ki zdaj išče, zdaj so naši škofje priznali, da so izgubili moralni kapital, ne, zadnjih 20 let, se je bilo v pastirskem pismu povedano, da se je veliko tega moralnega kapitala zgubilo, ne, sem zato si tudi upal uporabiti besedo kapital, čeprav je malo čudna. Torej, da tudi močeništvo razumemo kot naš kapital cerkve in naroda.
za prihodnost. Da to razumemo, kot smo zapisali v Pipo, zajetje milosti, ne, katere zapornice že komaj držijo, ampak enkrat se bo tudi to sprostilo in nas bo to zajetje milosti, ta mučeniška kri, oblila in očistila tiste, ki častimo mučence in tiste tudi, ki so bili hudodelci. Ne. Moč mučenca, to je v tej mozaiku, v Kočevskem rogu, prikazal Marko Ivan Rupnik, ko prikaže, da v nebeškem kraljestvu skupaj sedite, torej zločinec in mučenec za eno mizo, oziroma mučenec je celo tisti, ki zločinca vabi k mizi. Ne? Nekako mučenec odrešuje zločinca. So odrešuje, ne? Ker je on drugi Kristus. Božje globine so to, Božje globine. Ampak Božje globine je naša pot, naša osoba. In še zadnjo, cerkva na Slovenskem se zavezuje torej k prvenstvu žrtve. Njena molitev in delo bosta najprej usmerjena k žrtvi, ne glede na njeno versko ali politično prepričanje, ne glede na to, kdo so bili njeni mučitelji in morilci, zavezuje se k dialogu z vsemi ljudmi dobre volje, v iskanju resnice in sprave, predvsem pa gojitvi kulture odpuščanja, ki je v omenjenih procesih najbolj Kristusova kultura, torej kultura odpuščanja kot Kristusova kultura. Še enkrat se ponovi to prvenstvo žrtve, se pravi čut za žrtev. Zdaj bo obletnica svetovne vojne, prve svetovne vojne, ne žrtve prve svetovne vojne, maša za njih, iti na soško fronto pa moliti za vse, ki so tam padli. Ne. To je tisto biti za žrtvami. Prvenstvo žrtve v vsakem primeru, kot sem že povedal, primeru pedofilskih duhovnikov. Ne? Vse so manipulacije medijske, take ali drugačne, ampak če so žrtve, so žrtve. In cerkev je odgovorna za njih. Ne? In cerkev mora biti s temi žrtvami. Čeprav so tu kar hudi preokreti. Ne? Mislim, zelo težko, ne? Cerkev ni peljala dobre politike v primeru pedofilskih škandalov, to vam govorim predvsem seveda na Zahodu, dobre politike in zato danes tudi težko govori o odpuščanju in spravi lahko komu. Ne, ker je tudi sama bila na strani zločinca, ne da, ko se je pač prikrivalo. Ne. Tako da, ti procesi so zelo globoki, in boleči za vse, ker vsak ima kaj. In kultura sprave in odpuščanja je gotovo znamenje Božjega kraljestva med nami, torej kultura sprave in odpuščanja, ki se pa ne očaka, da se bo rodila samo na tej sceni, narodni sceni, kjer je potreba po odpuščanju sprav tako očitna, ampak da jo gojimo seveda v medosebnih odnosih, v družini, v medsosedskih odnosih. Ne, to je... Tudi naša slovenska sprtost ta na mikroravni za meje, za to ono, za vist, ki razjeda naše odnose, evo, tudi tukaj imamo zdravilo, ne, gojiti odpuščanje in spravo in zdraviti od spodaj. In več bo te kulture odpuščanja, ki je pravzaprav Kristusova, odlična Kristusova kultura, več je tudi upanja na veliko rešitev tega velikega, torej, velike travme slovenske, ne, iz nekaj časa nazaj. Torej. In še veselje evangelija, Frančišek, en taki lepi citat sem našel, ki smo ga zdaj tudi uporabljali na dekanijskih pastoralnih dnevih. Torej, za tiste, ki so ranjeni se starimi ločitvami, je težko sprejeti, da jih spodbujamo k odpuščanju in spravi. Ne? Težko je sprejeti odpusti, odpusti. Ko pa si ranjen z starimi ločitvami. Ker mislijo, da ne opazimo njihove bolečine, kaj pa moja bolečina, a boš kar tako šel prek nje. Jaz nekaj kar tako odpustim, če sem to tako globoko prizadet.
ali pa da si lastimo pravico, da jih vodimo k izgubi njihovega spomina in njihovih idealov. Kako je to dobro? Papež Frančišek napisal to zagato, to oviro za odpuščanje. Ne? Frančišek je v prvi osebi dal skozi hude čase vojaške diktature v Argentini. In tudi Argentina je ranjena zaradi vojaške diktature. In ve, kaj govori, ne? Verjetno tu ni mislil na Slovenijo, tu je verjetno bolj Argentina bila v ozadju, ampak stvar je podobna. Ne? Torej, ne spodbujamo, če preberem v negativo, ne spodbujamo, da bi pozabili bolečino, da bi jo zatrli, ne lastimo si pravice, da bi se oni ne spominjali ali pa da bi izgubili njihove ideale, ko jih pozivamo k spravi, k odpuščanju. Ti se spominjaj, spoštujemo tvojo bolečino, ne tacamo po tvojih idealih, tudi političnih idealih ne, ko te pozivamo k odpuščanju in spravi. Če pa ti ljudje, ki imajo strah, torej postopiti na pot odpuščanja, vidijo pričevanje za rek bratskih in spravljenih skupnosti, ne, to pa so tiste naše male krščanske skupnosti, ki lahko živijo v začenši od družine, seveda, ki živijo v kulturi odpuščanja in sprava, je to vedno luč, ki privlači. Spravljenost in odpuščanje privlači. Privlači. In mi bi za novo evangelizacijo radi privlačili. Tu nam je povedano, kaj privlači. Tako, pa, hvala lepa. Če dovolite, pater Branko, ti bom zdaj zastavili nekaj vprašanj. Pa bom prvo vprašanje, kaj jaz postavil. Sicer zanima me, a niste tu pri odpuščanju, recimo vsaj dve zanki, ne? Prva je, pač rekel ste, da se treba osredotočiti najprej na žrtve, ne? Da s tem, ko se mi označimo za žrtve, tudi profiliramo krivca, ne? In prva zanka je lahko, recimo ta, da pač cerkev označi to stran desno, ali kako že kot žrtve, ono levo pa za krivca, ne? Druga zanka je pa recimo v tem, da lahko druga stran, ne, ki ne govori našega teološkega jezika, te signale našega odpuščanja razume narobe, kot ne vem, neko pokroviteljsko dejanje. Recimo, ne, pogreb pa maša pred hudo jamo, pa pogreb pa maša pred na vsakarci, gore tam, ko je pograsni pa delom, recimo, drugo zid. Ne. Ja. Kaj bi recimo bili na to? Ja, ja, to... To so tiste, ko so zelo kočljive. Zdaj, na Štajerskem morda ne toliko, ne. Mi smo imeli sicer, tukaj imamo teharje, tu par kilometrov stran, tu imamo pri Laškem hudo jamo, še vmes kaj hudega, tu spodaj tankovske grabne s kostmi, ne. Torej, ampak huje je bilo tam, to je bil prostor likvidacije, tudi ponižanja in tudi mnogi Štajerci so bili pokončani, ampak huje je bilo tam, kjer je šla vas na pol. Vas na pol ali pa celo hiša na pol. Ne? In je tam ranjenost veliko globja. Jaz sem zdaj gledal par dokumentarcev tudi v Bosni. V Bosni vejo za imena, priimke, kdo je kaj komu storil. Imena priimke vejo, ker so se prepoznali na vasi skup, ne? In zdaj morajo skup živeti. Ne? Ja, kako cerkev tu, ne? Cerkev tu. Prvič, je stran v sporu, je in ni. Ne? Je, vkolikor ja, en del teh enot se tudi deklarira za katoličane, v svojem temle aparatu idejnem se je razglasil za varoha krščanske civilizacije. Ne?
Drugi del se je razglasil kot tistega, ki bo krščansko civilizacijo nadomestil, izbrisal, to tudi v revolucionarni logiki bilo notri, se to jasno, ne? To ni nekega skrivanja, ampak ni ideološki kriterij tisti prvi zdaj, ne? Ampak kriterij žrtve, se pravi kriterij, kdo je nastradal, kdo je umrl, kdo je trpel, to bom najprej vprašal. In jaz sem takoj z njim, če ima na glavi titovko ali ima ono domobransko čepico, to bom potem pogledal, če bom pogledal. In to bi moral biti tista žrtev, ne? Tista drža, ki bi jo morali tu zavzeti. Recimo zdaj Maša, Maša na Osankarici, ne, to je tako vprašanje, ja, kuš, kako to potem se tako na naslovnicah te izkoristijo, si že lahko komunajzarski duhovnik, če mašuješ na Osankarici, ampak na Osankarici so umrli ljudje. Ne. Recimo, tu bi nam lahko ta prav prišla etika, ki jo imajo tile vojaški kaplani. Vojaški kaplan, ne, v tistih svojih pravilnikih, torej on mora za žrtve maševat, če tudi so lahko žrtve od nasprotne vojne formacije. To je eno od njegovih osnovnih opravil. Recimo, ko je vojaški kaplan Milan šel zdaj v Rovte in je tam bil na maši, so znoreli, češ da je v uniformi slovenske vojske maševal za domobrance, so ponoreli, jaz sem ga srečal tu v Celju, ravno takrat, ko so mediji noreli nad njim, slučajno tu neko srečanje vojaških kaplanov bilo iz cele Evrope in je tu nekaj lepo, tule v vhodu, ne, sem še malo pomagal, je rekel, jaz nimam kaj, jaz sem samo po pravilniku vojaških kaplana bil. Eno osnovni stvari, ki jih vojaški kaplan dela, je imeti maše za žrtve nasilnih konfliktov. A nisem imel maše, kaj, ne? In se mu nič ni zgodilo, ker nič ni kršil. Potem so vsi mediji potihnili, ker seveda dejansko so komisija, pa obrambni minister ta je rekel, komisijo bomo naredili, bomo preiskali. On je bil miren, ker je rekel, se, če imaš vojaški pravilnik, ki ti jasno piše notri, standardi NATO in nasploh vojaških kaplanov so taki. Ne? Tu je recimo en taki, pri vojaških kaplanih, torej en taki objektivni pristop cerkve k močnim dramam, torej, ampak seveda skozi perspektivo žrtve. Da pa lahko politično zlorabijo tudi mašo pri hudi jami, je pa tudi jasno, ne? Eni in drugi. Ampak zdaj, če bomo samo to gledali, kdo bo kje politično zlorabil kakšne maše, tudi ne bomo nekje naprej prišli. Gotovo pa moraš, če greš duhovnik maševat, recimo si povabljen maševat na en taki prostor, moraš se tudi nekako zaščititi, zavarovati, da ne pride do politične zlorabe, da malo to preventivno, torej poveš, maša je maša, Kristusova daritev in vsa ta bolečina človeštva bo tudi skozi oltar se dvignila Gospodu in to je to. Ne? In, torej tu, ampak seveda, tu bi pač morali premagati, in, ampak ljudje so prizadeti in je težko, no, je težko. Vsaj pri nekaterih je taka stvari zelo težko sprejeti, ne. Da so vse žrtve enake. Jaz bi še vprašanje. Na samo tom računu, da verjetno vsi. Prejšnji teden sem bil na predavanju v študijskem centru v Ljubljani, bili so tudi gospod Škof in pa še vredno kateri drug. In je lepo povedal gospod dr. Ferenc. In zdaj, če je bolj obširnega, bom prosil gospoda Škofa, če bi kaj dodali. Bi pa tole rekel. 5% ali pa še boljše 5%, ne, grobišč, morišč, možda reči grobišč, še ni niti označen. Zdaj pa tako ne povedal. Tule v rok svete barbare, od zdaj bo že ta tretji, ta četrti romarski, romarska pot, bo 7. maja, vabljeni. In od takrat naprej prinesem križ. Da postavim tam pred. Dolgo ni,
to vemo. Ne. In bi jaz tudi priporočal, recimo, na škofijski ravni, po župnijah, dekanijah, po župnijah, da se na ta morišča vsaj križ postavi. Kaj ti gospod Perec je govoril, da pač je to sondirano bilo in bo to pozabil. Zdaj, če bi še kaj dodali gospod Škof, bi prosil, glede tega. Se ne prepričujem, ker sem prej zamudil, če sem na pogrebu. Kuzma Trdkova, ki je na mađarsko-avstrijski meji gor, Sošolc, Trgovnik, dobro, se to sem zamudil. Sem pa z veseljem želel biti, ker in se zahvalim tebi, Branko, in hvala Bogu, da imamo našega Branka, da nas tu malo drami. Ve, naši ja večkrat neki zaprtosti. Ve, tu je toliko vsega, da hvala Bogu, da zlasti si zapomnimo in ponesimo se v to slovensko pot nove evangelizacije, da ne bi naš narod evangelizirali z odpuščanjem in s pravo. Pravo in tak, ne. To je zelo važno. In recimo tale številke pridite, pogledajte, tu je. In da se začne sprava pri žrtvi. Sem bil na enem takem srečanju in to v Mariboru. Na teznem, ne. Pa je tam imeniten predstavnik rekel našega bratskega hrvatskega naroda. Mi crkva se zavestno trudi povezovati Slovence in Hrvate. Imamo 6. septembra romanje bude to še slišali, ne. Slovence in Hrvati skupaj, romanje v Ludbregu. Ali tam je rekel v imenu hrvatskega naroda, tražimo ispriku. To se pravi, krivec naj se opraviči. No, vidiš, to je tisto, ne, tu in tu pri nas tudi, v zadnju je predvsej tega. Slovenska pot nove evangelizacije, krasno. Branko, vsa čast, hvala. Gospod, mi vas vlasko, pa sem skupaj poslušala Ferenca. Ja, Ferenc ima veliko zasluge in on je seveda zastopa to stališče, da naj se žrtve, če se pravi, prenesejo iz jame in naj se uredi neko dostojno grobišče. Čudi se mi dvakrat v tej jami, obakrat sem imel Čelalogor in posebno Bandurno. Ja, kaj bo tista mamica tam šla v tistem hodniku, če sem se jaz še udaril gor v zid, ne? In se ne more dogoditi v istem hodniku notri, za Božjo voljo. Se smo imeli mi čevle, pa še kak, še zdaj imam spomin. Smo imeli čevle posebne, ne? In Bandura tisto, ne? In Čelalo. Pa ne moreš iti vnutri za Božjo voljo. Mislim, zelo na tej liniji Gorkerenc je zelo spet povedal, ven! Se pravi, napravite eno dostojno grobnico, tam, kar tam, pred jamo, vse je prostora dost, tako da je dost tamo grob, da se lahko dostojno, da je možna najprej obisk, kontakt, s cele vrsta stvari, dobro. Naj se označijo morišča. Ni gospoda Črneja ni tu, ne? Ne. Svaka čast gospodu Črneju, da je napisal to grobišče na Štajerskem. Malih grobišče, nimate. Žal, grobišče na Štajerskem. Črnej, tu li živi, tu je, na Plečnikovi. Vsaka čast. Tu je napisal za celje marsikaj. To bi morali poznati za Božjo voljo. Kaj to je? Mislim, mene imajo Panzergrad, Kolovec, vse to, Košnica, Pečanik, Kuda jama, Hrastnik, dolj Mostec, ne, proti Zagrebu, čakajte, Bukno. To je spoh ne vemo, tista zarota nauka, ne, to je huda stvar. Pa jaz sem develo gledal in za moj kraj Vojnik, nisem vedel, pa se mi še kakor toliko nekaj spremljal,
pa za Frankolovo, kaj se tam gore dogaja, na Lipi pa to, ne? Čakaj malo, dragi Črnej, hvala mu, da je to napisal, recimo, ne? Dokumentirano. Dvakrat je že bilo v sporočilih, dvakrat, da prosimo duhovnike, podpisal sem jaz, da naj v soglasju z občino, krajevno skupnostjo, vašo skupnostjo, kjer je mogoče postavil križe na morišča. Ker jaz sem recimo kot deček hodil mimo enega groba, kot deček. So rekli, tam je pa en partizan pokopan. No. Kakšen partizan, kje? Zdaj pa če ne napiše, kdo je tam pokopan? Trgovci, pa ljudje, kulturni ljudje, pobiti tam. Z, dobro, napisano. Jaz sem mimo hodil, to stanje s njim, to je partizan, pa aus. In smo prosili duhovnike, naj po možnosti, ampak ne na silo, ampak v soglasju in občina, in krajevna skupnost, in vaška skupnost, da se ne bi, da se ne bi, To je zarota molka, je čudna stvar. Jaz sem govoril po mosticu z eno gospo, starejšo. Ko čujete, ta njiva je vaša, ja. A vi ste tudi tu leta 45, ja. Ste pa se kaj slišali? Ja. Ja pa kaj je bilo? Ja pa po noči je pokalo. Ja pa nismo smeli nič zraven. In zdaj na tisti njivi raste kruze, krompir, metre spodaj se popusti. To gospa, ki mi to popravi, drugo pa je to lanski sneg. Tu bi Jezus, zdaj ne smeš, če smo. Zarota molka, to je tudi nekaj čudnega. Ne? O tem se ne govori. No, tako da te smeri gre. In zdaj pa seveda, to tudi med samo to komisijo, ki tako trenutno je ni, ne? Za urejene grobišč, in pa tudi tam niso zdaj čisto, tu so vse mogoče težave, ampak te smeri gre, smeri sprave in odpuščanja, ki se začne pri žrtvi za Božjo voljo, zapomnimo si to. In tu moramo mi tudi delati močno preobrazbo od našo, to je. In seveda resnica. Da, jaz nisem vedel, da je tam pri nas v vojniku, tam gre zdaj parkirišče, to je to grobišče svoje. Jaz nisem vedel. Pa, se živim tam, ne? Ne, zelo tam mog. Ne vračaj ti, Dorfmeister, pa tam gor nekaj, tam. Čakaj ti. Ja, tako, se trudimo, ja, Bog. Zori, recimo, kakšne grozote so na krasne. Božjo voljo, krasne. In tam vprašaš tega. Po vrsti tožijo ljudje, koga koli vprašaš? Ne vem. Ne vem, kje so grobišča. Zdaj svoj, da ga vprašaš v krasne, kje je ta cesta gor do grobišča. Ne. To je grozno, ne? Tako je bilo. Ali pa izjava še pa malo, premalo smo jih. No, mi na to odgovarjamo z odpuščanjem. Gospod odpusti jim, saj ne bi predelijo, evo posni čas, tu smo Branko, hvala ti. In tale recimo, tale pik, ko se vam reče, pridite in pogledajte, je močna lekcija Cerkvi na Slovenskem. Najlepša hvala vam, da tam piščem. No. Ja, nič, v tej smeri gremo, ampak zdaj pa računam. Na to prosim. Tudi recimo vsa okolica tam, če hočete, pri Hudi jami, so zelo dobri gasilci, odlično. Pa tam birmanci tvoji, odlično. Tisti tvoji tam. Pa, lepo, vse lepo, recimo je smelo Birmo. Oblega silski, vsi skupaj, mladi, in širje birmanci kot neki
heroji tam, da gore goče predstavljeni. Med gasilci. Ko pa sem začel z enim tam starejšim govoriti malo v jami, štop! O tem se pa ne govori. In ako vse delamo lepe stvari, tam ja, o tem pa ne. Zelo da mu ga mali. To je tako. Ja sem prvi dan po objavi, ko je v javnost v časopisi prišlo in odprtje te javne, po radio ognišče, ko še nobeden ni izjavil nič, sem rekel, tu je pa velika, velika krivica, 60 let pa zavezala usta imeti in to že lahko vsi pogledate po teh izjavah. Tu je edina moja izjava, kar sem dal kot župnik tamle. Ne? In če greste stranko domajniko, Jozef si, boste videli to izjavo. Ne? In res mi morali nekaj storiti za te žrtve. Vse. Bi rekel, prelev velej, e poli si more. Se pravi, se premika, se premika. Hvala Bogu, da imamo tale postranjem prenovo, ampak Branko, ti ime ta predavanja na mnogih mestih. Mene pa zanima, kore je v Južnji Ameriki, to mesto pa ni dal, kako dobro. Medellin. A, Medellin, ja. Koliko časa je pa traja, da je prišlo do te spremenje? Torej članek je, ta gospod je postal župan, mislim, da 2004. Članek je bil napisan okrog 2010-2011. Se pravi, ja, zelo hitro, ja. Vse se to govori o medelinskem čudežu. Pravzaprav so rekli polovični čudež, ker Medellin tudi ne rešil vseh problemov. Ne? Zato je ta eminentni filozof Francis Fukuyama šel tja dol to študirati in je potem en dober članek napisal. Medellin je bilo najbolj nasilno mesto, še leta 2000 in malo prej, danes je varno mesto. Ampak med drugim tudi zaradi procesov sprave med temi gverilci in ljudmi, med ljudi, ki so bili pod mafijskim vplivom, delali za mafijo in jih je trebalo nazaj v družbo privabiti, jim dati neko amnestijo, ne, in jih vključiti. Torej, ja, hitro, ja. To je to, je, ja, ja. Samo tam je tisti župan delal take stvari nenavadne, ne? Recimo, imajo take ideje, zgradili bomo nekaj visokih steklenih stolpnic. Medellin je pač večmilijonsko mesto in pač se gradijo stolpnice. Ne? Kje? V revnih četrtih. Jo, zakaj v revnih četrtih, ne? Zato, ker lepa zgradba ti da fajne občutke, ti polepša občutje. In če bo v revnih četrtih lepe, steklene, visoke zgradbe, bo ljudem zrastel ponos in bodo rajši imeli svojo četrt. Ne? Bo zdi bolj pometali pred svojo hišo, ne nazadnje. Take ideje, recimo, ta župan imel in jih je začel uresničevati. In zato tak en fenomen. Ne? Ja. Prav, če nimamo več vprašanj, se vam gospod Branko v imenu vseh nas zahvaljujem. Mislim, da smo danes vsi narili en korak bliže k razumevanju sprave podpuščanja. Tudi vam se vsem zahvaljujem za obisk, pa vam voščim na svidenje do prihodnjič.